Kaj pa, gospod Župan, Ljubljanska tržnica, kako napredujejo stvari pri njej? V tem smislu, Ljubljanska tržnica je zelo dobro obiskana, zelo lepa in bo še lepša. V tem smislu, kako napreduje. Preselitev tistega dela na drugi del, kjer naj bi začeli kopati. Katerega dela na ter del? Večjega dela na manjši del, se pravi na del pri stolnici, pod stolnico, pod stopnicami. Ne, vprašanje ne razumem, mi je popolnoma nestrokovno, bom probal vedeti, kaj se bo dogajalo. Govorimo o garažni hiši pod Ljubljansko tržnico, skupaj z mostom, mesarskim skupaj s prenovo Marove hiše in skupaj v bistvu z povezavo z Krekovim trgom. Po projektu, po neki idejni zasnovi iz leta 1997, naj bi bilo to vse spremenjeno v garažno hišo, ospodaj Krekov trg bi bil brez avtomobilov, torej arkade Plečnikov bi bile brez avtomobilov spredje, tako da bi bil ta pogled na Plečnikovo umetniško delo še boljši. Most, ki bo prišel na prostor, ki je predviden čez Ljubljanico pri arkadah, bo povezal pod Krkovšno mreže, ki bo tudi brez avtomobilov, in bo v principu ta tržnica Ljubljanska še povečena, ne samo na Pogarčev trg, ne samo na prosto tržnico, ampak tudi na del Mesarskega mostu in pa na del Petkovškega nabrežja. Po planu, ki je bil narejen, mislim, da ne bo sprememb, videli bomo pa nove projekte, dela bomo v štirih enotah, se pravi, kopa se bo po četrtino in ta čas, dokaj se bo na enem delu delal, ostali del tržnice bo mirno mrtvoval. Tako da jaz ne vidim problemov. Če bomo rabili prostor, bomo že zdaj umikali avtomobile z izpred arkad in tam dali stojnice, ampak zaradi tega ne bo noben prikrajšan od prodajalcev, ne od kupcev. Tržnica bo samo še lepša. Moram tudi povedati, da gospod Prelovšek iz Ministrstva za kulturo nam je že povedal, da stroka nima nič proti izgradnji garažne hiše, tako da bo projekt šel naprej. To sem vas zelo lepo razumel, ampak zanima me, kako gre naprej. Čakamo na vse pogoje, da gremo v razpis za izbor projektanta in potem pač po izboru projektanta, po končanju projektu se naredi razpisna naloga za izbor izvajalca in ko se to naredi, se potem pač začne delo izvajati in na koncu podpre garažno hišo. Ali res drži, da vam nekateri arhitekti že rišejo? Ne, meni noben ne riše, ker bo javni razpis, če pa kdo riše, ne, pa riše zase. Najlepša hvala. Da pa predvidevate, da bi jo lahko obnovili tako, na grobo? Vse po planu je napisana, nekako naj bilo odprta leta 2010, ampak jaz sem pripričan, da bomo to uspeli narediti leta 2009. Odvisno je od teh sondažev, ki so bili narejene pred 10 leti, na koliko težav lahko naredimo pri izkopavanju. Zaenkrat kaže dobro, da ne bo teh velik ostankov, in vse te težave, ki so jih pač omenjali, češ ne, Ljubljanica bližine, kako se bo to naredilo, mislim, da je stroka ima tukaj zelo jasen odgovor. Konec koncev čez cesto imamo v bistvu na nižjem terenu še ženo garažno hišo, v kapitlu, ki nima nobenih težav z vodo. Kaj bo pokazalo pravim izkopavanje, bo pa drug odgovor. Pa konta je zelo preprosta. Ta četrtina tržnice, ki bo zaprta in to delo, ki bo ne smije ovirati delovanje tržnice. In še enkrat podarjam, tržnica ne bo niti en dan zaprta v času dela. Na dober dogovor je z ministrom tudi, da bomo poskušali v drugem letu, že letos, narediti Pogačev trg, promocijski trg za slovenske pridelke. Imali smo kar nekaj poskusov letos, kjer so doživeli izjemno dober odziv na obeh stranih, se pravi med potrošniki, med ljubljančani, obiskovalci Ljubljane, in pa predvsem tudi kmeti, predelovalci, ki so poleg promocije to imeli tudi dobro prodajne rezultate. Tako da jaz predlagam, da v principu minister s svojimi službami poišče vsako soboto eno od ponudb za naš Pogačev trg, tudi za december mesec, ki je najbolj zanimiv, da vedno predstavljamo našo dobro proizvodnjo, ali ne bo to, bom rekel, zdaj sadje, v tem času češnje, jagode, ali ne bo, ne vem, klobasa, ali ne bo vino, ali karkoli, ampak enostavno mislim, da imamo tako dobro ponudbo in slovenska proizvodnja, da ima velikost njiv, mora biti butična proizvodnja in mislim, da je Pogačev trg najboljši trg za dve zadevi, za promocijo teh izdelkov in pa za doseganje dobrih prodajnih rezultatov. To je eden dogovor, mi bomo pač to uredili, da bo po najem po primerni nizki ceni, minister bo to prednost, da lahko skozi ministrstvo
postavlja nek vrstni zaporedni red, da bi bili vsi zajeti. In mislim, da tu z ministrstvom teče izjemno dobra komunikacija. Tudi na tej osnovi, čeprav pravim, brez zamere, mi bi rabili bolj odnose s kakšnim drugim ministrom, ampak sem tega vesel.